Moje ime je Miha in danes sem spet z vami v Žar legendah. Oddaj za vse ljubitelje žarjenja, peke in drugih slastih načinov priprave hrane. Kot morda veste, od letos nisem več samo Žar legenda, fotomodel za spodnje in zgornje perilo, ampak tudi Žar vplivnež. In s poklicom spletnega vplivneža pride tudi odgovornost. Odgovornost pomagati ljudem v najtežjih, v tistih težkih trenutkih. Vsakemu je kdaj težko, vsakega od nas kdaj prime malodušje. Ko se nam na določene dni ne da niti vstati iz postle, vzeti drajt peršno, pa podrgniti tiste rešetke. Ko začnemo sami sebe prepričevati stvarmi, kot so joj, vreme pa ni idealno, ali pa joj, od zuni nekaj pada. Ne vem, če imam dosti cajtanga za podkurt, pa se to lahko v pečici naredim. Dragi Žar prijatelji, recite dvomom ne, ne, najn. Vem, da je težko, ampak se ne smemo predati. Še posebej ne takrat, ko gre za Žar naš vsakdanji. Naj Žar gori cel dan, kaj cel dan, celo leto, ampak v tistih trenutkih dvoma v moč Žara naj vam pomagajo naslednje misli, ki sem jih zbral v knjižici Žar upanja, ki je zaradi mnogih slovničnih napak izšla v samo založbi. Samo trenutek, da damo zraven še malce lahke motivacijske glasbe in gremo. Dragi žarer ali žarerka, ko se ti zdi vse težko, se spomni. Nobeden dan ni tako temačen, da ga ne bi razsvetlil žar. Majhna iskra lahko zaneti velik ogenj pod jagenčkom. V življenju ni vse črno ali belo. Večina dobrih stvari je medium rožnatih. Prijatelje spoznaš v nesreči, sovražnike na banki, kolege pa ob žaru. Vedno glej na svetlo stran zrezka. Prava ljubezen je kot kvaliteten grill briket. Žari dlje od ostalih. In seveda, po vsakem dežju obriši vebra. Hvala. Upam, da sem s tem sporočilom spodbudil prav vse, da greste v svoje lope, garaže, kleti ali kamorkoli že in na plano privlečete svoje kovinske ljubljenčke. Ampak ne še takoj. Ostanite z nami, ker je čas za Žar legende!